Moj prvi spomin je pravzaprav še na slovenskega poročevalca. To je bil začetek mojega branja, mojega poslušanja. Tam so bile slikanice, ki jim zdaj rečejo stripi. Najprej mi jih je brala mama, potem sem jih pa sam. Davno nekoč, ko sem bil dopisnik v Latinski Ameriki, sem začel pisati tudi za Delo. Od takrat pravzaprav nisem nikoli nehal, minilo je pa 40 let. Ne vem, morda zgodbe iz Nikaragve, morda zgodbe iz Vatikana še bolj, še zlasti iz časa, ko je umiral, in to zelo dolgo, papež Vojtila, pa smo vsak dan polnili stolpce in strani in to me je zaznamovalo pravzaprav kot novinarja, pa tudi po človeški plati. Mislim, da je brati Delo danes bolj nujno kot kdaj prej. In sicer zato, ker samo Delo daje poglobljene zgodbe, ne tekmuje več z novicami, ker tega pač časnik ne more. Zgodbe z ozadjem pa še vedno zmore. Nekoč smo rekli, da je radio umrl, ko se je rodila televizija. Danes odkrivamo, da je radio bolj živ, kot je bil kdajkoli. Prepričan sem, da bo tudi Delo, ki je dan danes, kot vsi drugi tiskani mediji, morda malo v stiskah, spet zaživelo svoje staro življenje.